Evo, to je pa jedan naših najvećih mož slovenskih spomini. Me veseli, da ni samo na Štajerskem pa v Kamniku, da je tudi v Kranju. A smi imati zvota tudi? Ja, izvoli. Ali tudi ima petka? Ja, majstro, trg, ja. Petka. A petka, se ve. Ja, petka, normalno, čista petka, evo. Na ključe, ne? Ne pa slučaj. Na ključe.